postavili skulpturo črne človeške ribice. Podelitev občinskih nagrad in priznan v Brežicah in Semiču. Krka vknjižila zmago proti Heliosu. Dober večer. Minilo je 30 let, odkar so pri Črnomlju v izviru Dobličice po naključju odkrili črno človeško ribico, ki po doslej znanih podatkih živile v podzemnih vodah v ožji okolici Črnomlja in nikjer drugje na svetu. Minulo soboto so jubilej obeležili z odkritjem skulpture. Na belokranjskem kamnu silhuete stilizirane črne človeške ribice v nadnaravni velikosti, ki jo je njen avtor, akademski kipar Boštjan Kavčič, postavil pri odcepu za Jelševnik in izvir Jelševniščice, ki je edina dostopna lokacija, kjer lahko proučujejo njeno življenje. Ko sem slišal za njeno zgodbo oziroma problematiko onesnaženja voda, sem rekel, da je treba to pač jo dati v javnost, jo povzdigniti, jo zaščititi. Ne. To je bil moj glavni namen. V društvu Proteus, belokranjskem okoljskem gibanju, so skupaj znanstveniki zaskrbljenimi, ker v zadnjih letih v podzemnih vodah, kjer živi črna človeška ribica, ugotavljajo onesnaženje, povišanje nitratov in fosfatov, že lani podali na okoljsko ministrstvo pobudo za zaščito njenega življenjskega prostora, ki se je v minulih 30 letih očitno poslabšal, kar je znak za alarm. Ona nam pravzaprav odkriva to ogroženost in nas dejansko varuje, ker nas opozarja, kam bodo ti trendi onesnaževanja pripeljali. Podzemna voda, v kateri živi črna človeška ribica, je namreč vir pitne vode belokranjcev. Ključ je v predpisu v uredbi, ki predpisuje mejno vrednost nitratov v vodi. In za zgornjo mejo postavlja 50 mg nitratov na liter vode. Žal je Slovenija tu klonila pred zakonodajo Evropske skupnosti, prej je bila tudi pri nas ta mejna vrednost znatno nižja, mislim, da je 10 mg, kar velja še vedno za cele Združene države Amerike danes. Na osnovi Proteusove pobude so opravili preverbo in izdelali elaborat o toksičnosti nitratov v vodi. Prvo končno poročilo tega elaborata, ki smo ga zdaj dobili od tega toksikologa dr. Kolare, pravzaprav potrjuje, da so te vrednosti očitno celo nekoliko manjše od pa 10 mg nitrata na liter. Kar pomeni, da bi morali spremeniti uredbo in zavarovati habitat črne človeške ribice, za katero je državi očitno malo mar, pravijo v društvu Proteus. Kljub vabilu se tokratnega slovesnega odkritja skulpture ni udeležil nihče z okoljskega ministrstva, niti opravičil. Nadaljujemo praznično. Občani Brežic slavijo konec oktobra svoj praznik v spomin na ustanovitev brežiške čete kot upora proti nacizmu. Najvišja priznanja za predano delo v skupnosti, ki jih lahko dobi posameznik, se zato imenujejo oktobrske nagrade. Letos so podelili 3, poleg tega pa še 3 priznanja občine in 2 naziva častni občan. Častna občanka je postala v svetovnem merilu uveljavljena znanstvenica, virologinja Tatjana Avšič-Županc, ki so jo mednarodne obveznosti takoj po razglasitvi naziva odtegnile za druženje z Brežičani. A priznanje je sedlo v srce, je dejala, tako kot župniku Milenu Kšeli, ki se je razveselil imenovanja za častnega občana. Očitno so me Brežičani, a ste me Brežičani vzeli za svojega in na to sem seveda ponosen in vesel. Oktobrsko nagrado so prejeli Alenka Črnelič-Krošelj, ki za ohranjanje kulturne dediščine skrbi kot vodja Posavskega muzeja in več strokovnih društev, zdravnica Milena Strašek, ki predano deluje v Društvu za zdravje srca in ožilja, ter Stanislav Barkovič za prispevek v razvoju Velike doline. Zelo sem hvaležna za to nagrado na eni strani, ker verjamem, da je to nekako celovita nagrada za delovanje tudi našega muzeja, se pravi za to, da smo resnično odprli vrata za vse naše sodelavce. Občutki so zelo lepi. Res je, da se trudimo, da imamo svoje
bolnike oziroma pacijente radi jih spoštujemo. Priznanje mi zelo veliko pomeni. Pomeni mi zato, da po dolgoletnem delu se sredina, v kateri ustvarjaš, živiš, spomne in tudi ovrednoti tvoje delo. Župan je z doseženim v občini zadovoljen, saj so brez pomoči države zrasli nova šola z vrtcem v Cerkljah in za 3 milijone novih pločnikov ter kolesarskih stez po občini. Prihodnje leto bo prednosti deležen turizem. Tu vidimo veliko priložnost predvsem v oživljanju novega jezera, ki se je dobili pri hidroelektrarno Brežice. Poleg tega pa seveda želimo nadaljevati tudi z investicijami v šolstvo, kajti dejansko smo se že odločili na občinski svet, da drugo leto gremo na novo investicijo v vrtičah, kjer se bi dogradil vrtec. Kulturni program na svečani seji so oblikovali mešani pevski zbor Viva in brežiški inštrumentalisti. Podoben razlog za praznovanje kot v Brežicah imajo tudi v Semiču. V spomin na 28. oktober 1941, ko je bila na Smuku nad Semičem ustanovljena prva belokranjska četa, simbol organiziranega upora v Beli krajini, občani namreč praznujejo občinski praznik. Na osrednji slovesnosti o prazniku je županja Polona Kambič zbranim podrobno predstavila pridobitve letošnjega leta, ki so jih v sklopu praznovanja predali namenu in zadovoljstvom ocenila, da so se gospodarske razmere v občini izboljšale, brezposelnost pa zmanjšala. Srečali smo se z gospodarstveniki naše občine in prav vsi so povedali, da jim gre dobro, da imajo neko rast v svojem poslovanju in to nas navdaja z upanjem, da je kriza res dokončno konec, da gremo v boljše obdobje. Na slovesnosti, prepleteni z recitacijami, glasbo in pesmijo, so obudili spomin na njihovega rojaka, v Krupi rojenega akademika, literarnega zgodovinarja, pesnika in pisatelja Janka Lavrina in podelili občinska priznanja. Diplomo občine so tokrat prejeli kar štirje. Albina Sonja Štraus, Slaščičarna pri Nečotu, skupina za ohranjanje obeležij Združenja borcev za vrednote NOB ter prostovoljno gasilsko društvo Gradnik. Plaketo občine pa so podelili Miroslavu Kočevarju za 45-letno dejavno delo na področju športa in društvu vinogradnikov Semič ob 40-letnici delovanja. Teh 40 let, kar smo društvo, smo Semič spremenili, tudi bila krajina drugačna. Izpred 40 let smo pili marsikaj, danes pijemo samo dobra vina. Šport je moj način življenja, od majhnih nog pa do danes. Res, brez športa bi bil osiromašen za marsikaj. Podelili pa so tudi priznanja za dosežke na športnem področju. Naziv Športnica leta je že drugič prejela mlada lokostrelka z ukrivljenim lokom Žana Pintarič, ki niza uspehe na državnih tekmovanjih. Za Športnika leta pa so razglasili Marija Sajka, ki dosega odlične rezultate v kolesarstvu. Najvišje občinsko priznanje pa so namenili doktorici Boži Krakar Vogel za njen prispevek pri promociji občine in sodelovanje pri pripravi Krakarjevih dni. Ganjena sem, ganjena, počaščena, izredno čast mi pomeni. Vesela, da se je to zgodilo v domačem okolju, to se pravi v okolju, ki ga štejem za svoj dom. Čeprav živi v Ljubljani, zelo rada prihaja v Semič, rojstni kraj njenega očeta, pesnika Lojzeta Krakarja, dodaja častna občanka. Prvi november, dan spomina na mrtve, je tik pred vrati, tako da časa za ureditev grobov ni več veliko. V cvetličarnah in vrtnarijah imajo zato precej več dela kot običajno. Večina vrtnarij in cvetličarn bo odprta tudi med prazniki, saj mnogi nagrobne aranžmaje še izbirajo. Ne vem, še dilema med svežim pa med suhim aranžmajem. Ikebano bom dala, manjšo, ne bom pretiravala, pa rože v vazo, 2-3 vejce pajkovke, to je to. V eni izmed novomeških vrtnarij svetujejo, da se o prazniku odločijo za sveže cvetje. Da ne kupujejo aranžmajev, ki potem so celo leto na grobovih, ampak da so res namenjeni za te dneve, za dan mrtvih. Prav tako naj se ne ustrašijo nizkih temperatur. Nula, pa morda minus ena,
pa to je za cvetje še vse v redu. Cvetje ima rado mal nižje, hladnejše temperature. Prvonovembrske rože lahko tako na grobu zdržijo tudi 3 tedne, dodaja. Nikar sveže naravno cvetje zamenjati s plastiko. Mi imamo lahko naravno cvetje, ki je pa suho, če že mora biti suho. Med svežim cvetjem za ta čas prevladujejo krizanteme najrazličnejših oblik in barv. Dodaja se pa potem vse ostalo cvetje, nageljčki, vrtance, flamingi, vse, kar sodi zraven. Tudi suhi dodatki, kot so plodovi in cvetovi, a ne bodo uporabljeni smiselno. Zadnji del novic bo športno obarvan. Začetek letošnje košarkarske sezone je bil za novomeško Krko sila pester, prepleten z nekaj zmagami in nepričakovanimi porazi. Ekipa, ki je letos sestavljena v veliki večini iz domačih igralcev, je tokrat v državnem prvenstvu gostila domžalski Helios Suns. Kljub tomu, da so krkaši v tretji četrtini zaostajali že za 13 točk, so potem z nižjo peterko in agresivno obrambo ujeli in prehiteli tekmeca in na koncu slavili s 75 proti 67. Nismo imeli kaj izgubiti, zaostajali smo, se mi zdi, 7 točk pred zadnjo četrtino. Zgrali smo to, na to karto, da na hitrost in nekako se nam je na srečo išlo. Tako da vesel sem za zmago, ampak veliko treba še popraviti v naši igri. Zagotovo je bila agresivna obramba ključ do zmage danes. To smo uspeli šele v drugem polčasu, ampak me veseli, da smo preobrnili to tekmo v naše prid. Loviti nasprotnika, ki je večino tekme v rezultatski prednosti, je vedno zahtevna in težka naloga. Mislim, da je predvsem v nas samih problem. Preveč meglo odpremo tekmo in potem se iz te krize vračamo nekako na našo energijo. Dan se nam je šlo in to treba nujno popraviti, da bomo lahko v prihodnje bolj mirno prepeljali tekmo do konca. Od samega začetka moramo vstopiti agresivno od prve minute po celem terenu s presingom in mislim, da smo sposobni tega. To je bila prva zmaga Krkaša v četrtem krogu letošnjega državnega prvenstva. V naslednjem pa gostujejo pri ljubljanski Iliriji. Namirni pa so se spet že 23-tič po vrsti zbrali najboljši svetovni mladi igralci in igralke badmintona. Mednarodnega turnirja Tem Slovenija se je udeležilo 350 tekmovalcev iz 21 držav. Konkurenca je bila letos zelo močna, najuspešnejša domača predstavnika pa sta bila Nik Zupančič in Matevž Herman, ki sta med dvojicami v kategoriji do 15 let osvojila 3. mesto. Kar zadovoljen, pač debel so dobro igrala, vse zdaj do polfinala, pač mislim, da bi lahko tudi zmagala, če malo boljše igrala. Posamezno je bil pa tudi zame zelo dober turnir, sem kar dobro igro prikazal. Začel sem itak namerni, ne? Že tradicija, da igraš badminton. Moj brat je preigral, tudi tako, ko sem bil mlajši, sem na turnirje zraven hodil, pa sem se navdušil nad badmintonom. Turnir je v vseh teh letih postal zelo priljubljen tudi med tekmovalci z drugih koncev sveta, ki se namerno radi vračajo. Ja, osnovni namen je privabiti čim širšo množico, tukaj namerno, in da je vsi doživi neko nepozabno izkušnjo, da se vrnejo z nasmehom domov in da se širi en dober glas o sami regiji, o samem kraju in tudi pa v samem slovenskem badmintonu. Badminton ima namerni dolgo in uspešno zgodovino. Imamo že res dolgo tradicijo, mislim, da smo drugi najstarejši klub v Sloveniji. Vendar so se ekipe menjale, vendar vsi so z enakim zagonom v to šle. Sicer ne vem točno zakaj, ampak je en tak poseben šport, ki te pritegne in pa te ne spusti potem. Ker so konkurenti iz tujih držav letos pokazali nekaj več od domačinov, so slednji odločeni, da jih bodo s trdim delom kmalo dohiteli. Naj se jim napovedi uresničijo. V uredništvu novic vam želimo mirna praznična dneva. Naše ekipe bodo kljub temu na terenu, zato vabljeni v našo družbo tudi jutri. Nasvidenje.